Ja, tako bom rekel, jaz vsak dan sem veliko po hribih, pa veliko v gorah, po vsak dan prekolesarim 30 km, pa to se meni, to je načeloma, je to težaško delo, ne, da greš zjutraj na Triglav, pa si ob 2 popovdne na kosilu že doma. Ja, recimo, pač, to je težaško delo, pa nimam, ne rabim nobenih živalskih sestavin, pa sem čist in shape in tako da, pa ponavadi to tisti, ki se spomnijo tazga argumenta, ponavadi spoh ne upravljajo kakšnih takih del, tako da to je v bistvu vse in nič.